Žan Nekret me je prepričal, da ti pokažem, kako lahko priješ do vsaj 10 000 evrov brezplačnih kriptovalut. Jaz sem s tem sistemom naredil že več kot 100 000 evrov profita. Klikni spodaj in si poglej. Ali veš, da lahko dobiš za 10 000 evrov brezplačnih kriptovalut? Gre za enostavni zaslužek, ki se imenuje airdropi in jih podarja svetovno znana podjetja. Izkoristi in zasluži se lahko vsak, Slovenija zasluži s tem zaslužkom. Klikni spodaj za brezplačni spletni seminar.